Evangelij po Marku, drugo poglavje. In ko pride čez nekoliko dni zopet v Kafarnaum, začujejo, da je doma. In precej se jih zbere mnogo, toliko, da niso imeli prostora tudi pred vrati ne. In govoril jim je Božjo besedo. Pa pridejo in prenesu k njemu mrtvoudnega, ki so ga štirje nosili. In ko se mu niso mogli približati za voljo množice, odkrijejo streho, kjer je bil. In ko so jo predrli, spuste dol posteljo, na kateri je mrtvoudni ležal. Ko pa Jezus vidi njihovo vero, reče mrtvoudnemu: Sin, odpuščeni so ti grehi. Tam pa je sedelo nekaj pismoukov, ki so premišljali v svojih srcih. Kaj ta tako govori? Boga preklinja. Kdo more odpuščati grehe razen eden? Bog. In spoznavši precej svojim duhom, da tako premišljajo sami pri sebi, jim Jezus reče: Kaj to premišljate v svojih srcih? Kaj je laže, reči mrtvoudnemu, odpuščeni so ti grehi, ali reči, vstani in vzemi svojo posteljo in hodi? Da boste pa vedeli, da ima sin človeku oblast na zemlji odpuščati grehe, veli mrtvoudnemu, tebi pravim, vstani, vzemi svojo posteljo in pojdi na svoj dom. In vstane in precej vzame posteljo, ter odide v pričo vseh, da se vsi čudijo in Boga hvalijo, govoreč: Nikoli nismo kaj takega videli. In zopet odide k morju in vse ljudstvo je prihajalo k njemu in jih je učil. In mimo grede ugleda Levija, Alfejevega sina, sedečega na mitnici in mu reče: Pojdi za menoj. In vstane in gre za njim. In zgodi se, ko je sedel za mizo v njegovi hiši, da je tudi mnogo cestninarjev in grešnikov sedelo z Jezusom in njegovimi učenci. Kajti veliko jih je bilo in so hodili za njim. In ko pismouki in farizeji vidijo, da je s cestninarji in grešniki, reko njegovim učencem: Z mitničarji in grešniki je in pije. In ko Jezus to sliši, jim reče: Zdrave ne potrebujejo zdravnika, ampak bolni. Nisem prišel klicati pravičnih, ampak grešnike. Janezovi učenci in farizeji pa so se postili, ter pridejo in mu reko: Zakaj se Janezovi in farizejski učenci postijo, tvoji učenci se pa ne postijo? In Jezus jim reče: Ali se morejo svatje postiti, kadar je ženin z njimi? Dokler imajo s seboj ženina, se ne morejo postiti. Pridejo pa dnevi, ko se jim odvzame ženin, in tedaj se bodo postili, tisti dan. Nihče ne prišiva zaplate iz novega sukna na staro oblačilo. Sicer odtrga nova zaplata še kaj od starega in luknja se naredi še hujša. In nihče ne deva novega vina v stare mehove, sicer novo vino predere mehove, in vino pride v nič in tudi mehovi, temveč novo vino je vlivati v nove mehove. In zgodi se, da je šel soboto skozi setve in njegovi učenci začno po poti grede trgati klasje. Pa mu rekel farizeji: Glej, kaj delajo v soboto, kar se ne sme. In jim reče: Mar niste nikoli brali, kaj je storil David, ko je bil v sili in lačen on in kateri so bili z njim? Kako je šel v Božjo hišo, ko je bil Abijatar veliki duhovnik in je jedel predložene kruhe, ki jih ne sme nihče jesti razen duhovnikov, in je dal tudi tistim, ki so bili z njim? In jim reče: Sobota je ustvarjena zaradi človeka, a ne človek zaradi sobote. Zato je sin človekov tudi gospodar sobote.